Torej, ne bila edina država, ki je vodila Evropsko unijo, ki je porabila za to manj denarja, kot je namenila. Naš proračun je bil 60 milijonov evrov, porabili smo jih 55 milijonov. Na tem projektu smo prišparali 5 milijonov, pa tudi, če bi porabili 60 milijonov, smo še daleč rekordni glede na ostale države, ki so predsedovali. Ko smo dali to poročilo ven, je bilo praktično popolnoma ignorirano. 5 milijonov ni bilo pomembno. Ko je sedanji predsednik vlade sam plačal 5 kavic, je bila to glavno tema povedana. Je plačal 5 stojev. Ko sem bil predsednik Evropskega sveta potoval približno 2 do 3 krat na teden. Druge evropske prestolnice z najetimi avioni ali srednjimi letalskimi linijami. Strošek vseh teh potovanj je bil 75 tisoč evrov. Srednjih države je za eno leto Sarajevo porabo 80 tisoč. Potem se je nekaj pisalo, ampak nič ni dal materijala. Naše delegacije nikoli niso spale v kakšnih luksuznih hotelih. To je ta poziv, tudi kakšno dobro ta poziv, da je treba to dela drugače, ne je hvala vredno, ampak se je že delalo drugače, da tega ni nišče opazil. Da tega niso vedeli, vi niste. Pač tega vedeli, to se enostavno zamoči. Veliko je bilo dogodkov v Bruslu zelo pomembno. Ko nacionalna televizija ni imela snemalca, ali ta se ne bil, ali pa se je kaseta popala. In tako naprej. Vse to se dogaja, to pač ljudje ne vedo.